Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. V soboto je bila v športni dvorani Pungrt v Šmartnem pri Litiji otvoritev nove plezalne stene. Udeležilo se je kar nekaj znanih imen z področja športnega plezanja, med njimi večkratna evropska in svetovna prvakinja Martina Čufar. Ja, to je za Slovenijo res velika pridobitev, ne samo za Šmartno, da smo dobili tako veliko steno, ki je primerna tudi za tekme na najvišjem nivoju. Menda ne za svetovni pokal, ampak je najvišja stena v Sloveniji, tako da če bi tekmovala, še bi z veseljem tukaj tekmovala, bom pa kdaj prišla malo poplezati. Je pa res dobro za sam razvoj športnega plezanja v Sloveniji, kjer zelo primankuje takih sten. Martina, kje smo pravzaprav v tem trenutku v Sloveniji z športnim plezanjem na takih umetnih stenah? Vem, da je bilo obdobje, ko smo bili v samem vrhu, ampak kje smo danes? Ja, danes so naši tekmovalci v samem vrhu, vse veste, Maja Vidmar in Natalija Gros, Mina Markovič so med prvimi petimi na svetu, letos je tudi Klemen Bečan oziroma lani zmagal. Nažalost smo pa s takimi umetnimi stenami, kjer bi se dalo rekreativno plezati, bolj na repu, ker veliko ljudi hodimo plezati v Avstrijo, ker pač to primankuje takih sten, ki bi bilo odprte cel dan in pač prideš in plezaš ali pa kadar je slabo vreme. To pa naprimer v Avstriji, Nemčiji, Franciji zelo, zelo laufa. Pa ljudje mislijo, da ne, ampak prideš ta v center in pridejo cele družine plezati starši, otroci. Tako da upam, da bo eden v Sloveniji pogruntal pa še kakšen prav plezalni center naredil. Pa boste takole priporočali mlajšim, da pridejo tule v Šmartno? Ja, vsekakor, ker v Sloveniji nimaš priložnosti plezati na tako veliki umetni steni, ta je sploh atraktivna, ker je tudi tako previsna, kar imajo otroci ponovat radi. Pač športno plezanje je varen šport, če pa tak previs padaš, padaš v zrak in ni nobene nevarnosti, da bi se udaril. Steno je že pred otvoritvijo preskusilo mnogo mladih plezalnih navdušencev, kar priča o priljubljenosti plezalnega športa v Šmartnem. Jaz upam, da za samo Šmartno pomeni to veliko pridobitev. Jaz, ki poznam plezanje, vem, da je to lep šport. Upam, da se jih bo tudi čim več odločili in se preizkusili na teli steni, ne, tukaj zadej. Zdaj dejavnosti že potekajo, ne, in dobro potekajo. Upam pa, da se bojo še mlajši, sploh mlajši odločili in se preizkusili v tem športu. Obeta ta stena, da bomo dobili kdaj v Šmartno kakšno pomembno tekmo, tudi morda na evropskem nivoju? Zdaj tako, ne, teh tekem na evropskem nivoju je malo, ne. Imamo eno sicer za mlajše kategorije, ki bi bila tudi na tej steni izvedljiva verjetno in to je v Kranju, ne, tako da te tekme bo vsaj v začetku zelo težko pridobiti, ne. Bo pa sigurno bomo štartali, da bomo izvedli tekmo na državnem nivoju, državno prvenstvo za vse te kategorije, tudi do članov in v Sloveniji so najboljši plezalci praktično vsaj v ženskem delu in tako da bo kvaliteta plezanja na istem nivoju kot na svetovnem praktično. Pričakujemo, da bodo naši občani zadovoljni in da bodo svoje otroke pošiljali na ta profesionalni ali rekreativni del, pa da ne bi bilo očitkov, da našim otrokom ne nudimo vsega, kar je možno tukaj v naši šmarski občini, od bazena, plezalne stene, dvorane, atletske steze, torej ni stvari, ki bi lahko prišlo do očitkov, da ne nudimo otrokom vsega. Gospod župan, ste vi kdaj plezali takole prosto ali pa kakorkoli? Ja, kot sem bil jaz mlad, smo po kamnolomih plezali, skakali, pa gledali smo kekca film in smo tudi imeli take želje, ampak seveda plezalna stena je pa to nekaj čisto novega zame in seveda tudi za naš kraj. V sredo je bila v občini Dol pri Ljubljani predstavitev projekta izgradnje obrtno-poslovne cone Dolsko. Z njim so želeli pričeti že lansko leto, vendar so na zemljišču, kjer bo stala, naleteli na zanimiva arheološka nahajališča. Zdaj so izkopavanja končana in vse je nared, da se zgradnjo prične. Obrtno-poslovna cona bo stala na zemljišču velikem skoraj 42 tisoč kvadratnih metrov, kar pomeni, da bo prostorna in sodobna. Mi to zadevo podpiramo in računamo, da bo ta zadeva ne glede na čase, v katerih se nahajamo, lahko rečem, v neki krizi, da bo ta zadeva nekako začela delovati. Koliko delovnih mest lahko predvidoma prinese ta obrtna cona? No, jaz mislim, da tukaj lahko govorimo kar o 100 ali 200 delovnih mest, lahko tudi več, ne. Glede, v kolikor bo dejansko prišlo do izdaje gradbenega dovoljenja za komunalno infrastrukturo, potem lahko nekje v 3 do 4 mesecih po tem roku zagotovimo nekako potem tudi gradnjo
samih objektov na komunalno prijemnih zemljiščih. Smo v času gospodarske krize, v času recesije, vendar vi stopate v ta projekt, temu se reče lahko kar korajžna, pogumna odločitev. Kako boste seveda zagotavljali dinamiko financiranja? Dejansko je, imate prav, ta problem sploh v zadnjih mestih še posebej eskaliral. Poglejte, mi smo nekako ocenili, da je nekje na relaciji Ljubljana-Litija, ne, dost velika priložnost za tako cono, predvsem iz naslova povezovanja regij. Kar se pa tiče, bom rekel, samega financiranja, konkretno največji strošek je zdaj komunalna oprema zemljišča, smo se pa odločili, da ko bomo nekako imeli polovico prodanih, oziroma vsaj polovično, pa vsaj glavno parcelo, ki je največja, prodano, da gremo potem tudi v financiranje tega dela. Je to morda ta pogumno dejanje, začetek gradnje poslovno-obrtne cone v Dolskem odgovor na recesijo? Ja, bi si, na nek način si to absolutno želimo. A ne? Verjamem pa, da pač to je naše razmišljanje, da dobre poslovne ideje, a ne, lahko prosperirajo ali pa lahko začnejo prosperirati, a ne, tudi v takem času. V avli občine Litija je v teh dneh postavljena zanimiva razstava Plemiški grbi Vojvodine Kranjske. Razstavo je organiziralo društvo Heraldika Slovenika skupaj z Javnim zavodom za kulturo, na njej pa so razstavljeni najbolj značilni in znameniti grbi plemiških družin in cerkvenih dostojanstvenikov iz časa življenja Janeza Vajkarda Valvazorja. Ta razstava predstavlja izbor oziroma del knjige grbov Janeza Vajkarda Valvazorja z tistega časa. In za Slovence to pomeni neprecenljivo dediščino, ki nas je postavila že takrat ob bok srednjeevropskim narodom. Avtor razstave je društvo Heraldika Slovenika, ki si že 18. leto prizadeva nekako dati pravi pomen slovenskim nacionalnim simbolom in pripravljena je ta razstava ob 320-letnici slave Vojvodine Kranjske, ki je išla 15. aprila 1689. Seveda je ta knjiga Slovenski ponos, ravno tako naš, lahko rečemo, rojak Janez Vajkard Valvazor in vsekakor je ta razstava nekako za Slovence izjemnega pomena. Poleg tega pa tudi za Litijane je predstavljenih kar nekaj grbov družin, ki so imele v naši občini svoja posestva in gradove. Torej vsi grbi, ki jih vidimo tule in pa seveda tudi v sami knjigi, ti grbi so dejansko obstajali tule na slovenskih tleh. To so grbi plemiških družin in pa cerkvenih dostojanstvenikov. Takrat, ko so ljudje pač bili manj pismeni, a ne, ni bilo še toliko tudi korespondence, tiskanih knjig, so grbi predstavljali tisto, kar so hotele plemiške družine in pa seveda cerkveni dostojanstveniki, škofi, svojim grbom povedati. Torej, značilnosti njihove družine, potem simboli njihove družine in vsak grb je seveda zgodba zase. V Litijski knjižnici je bila v torek predstavitev knjige Nešteto vtisov v spominu na vrtec. Letos mineva 80 let od organiziranega predšolskega varstva v Litiji in upočastitev tega visokega jubileja v vrtcu že tečejo številni dogodki. Eden izmed njih je tudi izdaja knjige, na katero so v Litijskem vrtcu še posebej ponosni, saj plod več avtorjev, ki so bili z vrtcem tako ali drugače povezani v njegovi zgodovini. Že lansko leto smo začeli pač z različnimi razstavami otroških izdelkov, s publikacijo, skratka z različnimi aktivnostmi. Kako je prišlo do ideje? Prav gotovo je eden izmed razlogov gospod Bučar, ker vedeli smo, da je eden izmed prvih gojencev v vrtcu in da je pripravljen deliti spomine z nami. Najprej je bila ideja samo napraviti z njim intervju in to nekako objaviti, ko pa sem med to idejo brskala po teh prvih kronikah in ko sem začutila to vrednost teh prvih zapisov starih 80 let, sem je utrnila, da bi bilo dobro narediti pač knjigo. Potem smo pa skupaj s sodelavkami iskale osebe, ki bi bili pripravljeni deliti spomine. Tudi v glasilu občanov smo objavili, vabili bivše varovance, ali bi se kdo pogumil. Odziva ravno ni bilo veliko, to moram reči. Vsi tisti, ki pa smo jih nagovorili, no, pa so večinoma le pristopili. Tako da je knjiga v bistvu zbirka spominov, ni kronološki zapis, ampak zbirka spominov, med temi spomini pa se kot rdeča nit vije te zapisi, no, in misli gospe Franje.
Svetovna gospodarska kriza se še vedno poglablja, njeni negativni učinki pa so vedno bolj prisotni tudi v našem gospodarstvu. Da postaja stiska ljudi vedno večja, kažejo podatki, da jih humanitarne organizacije ne morejo več slediti, saj njihova skladišča hrane vse bolj pogosto ostajajo povsem prazna. Kakšna je situacija v Litiji, nam je povedala predsednica območne organizacije Rdečega križa Helena Perko. Ja, v tem trenutku je stanje v Litiji absolutno veliko slabše kot takrat, ko sem jaz začela na Rdečem križu. V bistvu se nam je, mislim, da prvič zgodilo, da je hrane zmanjkalo. Naša sekretarka se je trudila, da je pridobila pač donatorje, da se saj kakšna malenkost dobi za tiste najbolj nujne. Je pa na vidiku zdaj v aprilu evropska hrana, mislim, da bo skoraj 11 tisoč litrov mleka, da bo riž moka, tako kot je bilo, in jaz mislim, da nam bo to kar pomagal. Je pa našel se neki posameznikov, ki so v bistvu donirali sredstva in jaz bi v tem trenutku rada rekla vsem, ki so se za to odločili, hvala, ker danes niso več tis časi, da bi se obrnili na podjetja in bi tam dobili donacije. Ne? Kako se pa odzivajo ljudje? Vemo, da včasih so ljudje kar težko prestopili ta prak, recimo, in ta prak revščine, ne, na zadnje, in seveda priznali to stisko, v kateri so se kakorkoli že znašli. Se je ta situacija danes kaj spremenila? Veste kako? Jaz tu še vedno trdim, da je revščina skrita. Zato imamo mi aktiviste na terenu, ki najbolj poznajo situacijo, ker velikrat je lahko tudi lepa hiša, tudi lep avto, ampak trenutek, ki prinese pač potrebo po tem, da stopi nekdo do aktivista, tudi do Rdečega križa, tudi do Karitasa, pač do teh dobrodelnih ustanov in... Pa kaj lahko reči križ, poleg seveda teh paketov s hrano, kje lahko še pomagate, kje ste še pravzaprav sposobni nuditi kakršnokoli pomoč? Na Rdečem križu je v našem skladišču zelo velik tudi obleke, tudi tega se ljudje čez dalje bolj poslužujejo. Ni pa recimo v naši domeni, da bi ne vem kako plačevali kakšne položnice ali pa kaj tazga, ker v bistvu mi dobimo v materialu, ne pa v denarju. Zaenkrat situacijo še obvladate? Ja, se pravim. Opiramo se zdaj na to evropsko hrano. Jaz mislim, da ne bo ratal kakšne lukne, no. Da bi res zaradi tega, ker nam je hrane zmanjkalo, mogel dobiti lačena. Ne? Prva sobota v aprilu je bila po večdnevnem deževju lepa in sončna, zato so se številni pohodniki iz vseh koncev Slovenije v jutranjih urah izpred gasilskega doma v Jablanici podali na tradicionalni leto že šesti pohod po obronkih Jablaniške doline. Število pohodnikov je vsako leto večje, letos jih je bilo skoraj 1000. Pot po obronkih je bila letos dodatno označena z novimi tablicami. Domačini so poti pripravili domače dobrote, med katere sodi tudi prijazna beseda in preširen nasmeh. Na polovici poti so tisti najvestnejši požigali svoje kartončke, se dodatno okrepčali in nadaljevali pot proti cilju. Lep dan so pohodniki zaključili na cilju v vasi Gradišče. Člani Društva za razvoj podeželja LAS, ki je organizator prireditve, so pripravili tudi bogat kulturni program. Predstavili so se mladi harmonikaši iz doline, skrhane kose iz polšnika in Aleksa s svojim skečem. Za konec so nekateri pokukali še v hišo spominov, v kateri sta zakonca Samec pripravila novo zanimivo razstavo Navade in razvade. V sredo je bila v dvorani kulturnega centra na stavbah v Litiji že 23. plesna revija zasavskih glasbenih šol. Letošnjo je organizirala glasbena šola Litija Šmartno, za koreografijo in pripravo plesnih točk pa so poskrbele plesne učiteljice Daliborka Podboj, Vojka Kokošinek, Špela Medved in Žužana Barta. Nastopilo je več kot 150 mladih plesavk in plesavcev, ki svoje veselje do plesa izražajo v plesni pripravnici ali enem od šestih razredov baleta oziroma sodobnega plesa. Program je bil sestavljen iz plesnih točk različnih razpoloženih stilov, primerno pestra pa je bila glasbena podlaga. Za zgledno organizacijo plesnega srečanja na sončno pomladno dopoldne so poskrbeli učitelji glasbene šole Litija Šmartno, mlado publiko pa je poleg atraktivnih nastopov mladih plesalcev, upisani paleti kostumov, navdušila tudi izvrstna povezovalka programa Helena Cvetežar. Knjižnica Litija vabi na srečanje Slovenko leta 2008 pesnico Nežo Maurer. Njen bogati ustvarjalni opus zajema knjige za otroke, priljubljena pa je tudi med odraslimi, napisala je že 14 pesniških zbirk. Na srečanju bo predstavila svojo zadnjo pesniško zbirko Na tvojo kožo pišem svoje verze.
Marko Črtalič je v uvodnih besedah knjigi napisal. Nežina pesniška zbirka je svojevrstno besedoslužje, besedoslužje ljubezni, slovesa, bele smrti, kozmosa in zlitja z večno naravo. V kulturnem programu bodo sodelovali ljudske pevke folklorne skupine Javorje. Srečanje z Nežo Maurer bo v torek 14. aprila ob 18. uri v knjižnici Litija. Društvo Heraldika Slovenika vabi na tradicionalno svečanost v počastitev dneva slovenske zastave, ki bo v nedeljo 12. aprila ob 14. uri na Geosu v Spodnji Slivni. Osrednja govornica bo evropska poslanka Romana Jordan Cizel, v kulturnem programu pa bodo sodelovali Združeni pevski skupini Lipa in oktet Valvazor, orkester Slovenske vojske in operni pevec Marko Fink. Tako prišli smo do konca današnje oddaje. Hvala za vašo pozornost in lep pozdrav do prihodnjega petka.